Narava nam daje vse. Hrano, vodo, energijo, materiale. Ta goba je najboljša v bistvu sveža. V ostanku sadja pristiskane soke, da nastane sadnega usnja. Je izdelan iz usnja iz oliv. V gozdovih in na travnikih se skrivajo sodobna kuhinja, domača lekarna in divja kozmetika. No, Klinčki. ja, točno bravo. Kopriva več vrst poznamo in tele vršičke, so aromatični, jih dodajamo hrani. V tem primeru podamo predlog za uvedbo prekrškovnega postopka. Verjetno ima vsako slovensko gospodinjstvo kakšno takole košaro in tak nožek, kar pride zelo prav v sezoni gobarjenja. Vendar pa gobe rastejo vse leto in praktično povsod. Le dobro jih moramo poznati. Zato sem se obrnila na strokovnjaka, mikologa Luko Šparla. Gospod Šparl, evo me. Dober dan, pozdravljeni. Zdravo, lepo zdrav. Presenetilo me je, da sva šla gobe nabirati v Stanežiče, v Ljubljani. Ampak kjerkoli je gozd, če so le ustrezne razmere, gobe rastejo, tudi v mestnih okoljih. Predvsem oktober je mesec, ko je pestrost gob daleč najvišja. Že takoj na vhodu v gozd mi je pokazal prvo gobo, ki nakazuje bližajočo se rast jesenskih gobanov. Ki ima zanimivo ljudsko ime gobi pastir. Ravno zaradi tega, ker bi nekako nakazovala in usmerjala rast jurčkov. In nekaj 100 metrov dalje nas je res pričakal ta lepotec. In gobo primemo in nežno zavrtimo, se pravi nežno zavrtimo, dvignemo, potem jo na samem rastišču grobo očistimo. Problem pri nabiranju gob je v pretiravanju. Marsikdo se ne zna zadržati in nabrati le toliko, kot jih potrebuje. Dovolj imamo 2 kilograma in eno gobo poljubne teže, ali pa še manj, 1, 2, 3 gobe in ostale enostavno pač pustimo na rastišču, zato ker gobe ne rastejo samo za nas, pač pa v bistvu se z njimi prehranjujejo tudi živali. Večino ljubiteljskih gobarjev nažalost zanima le, ali je določena goba užitna, ne pa njen celotni pomen in vloga v življenjskem prostoru. Zakaj je jurček zame pomemben ne z kulinaričnega vidika, ampak zaradi tega, ker pomaga bukvi, zaradi tega, ker pomaga smreki, ker pomaga hrastu. V Sloveniji uspeva približno med 5 in 6 tisoč vrst gliv. Od tega jih je okoli 3 tisoč takšnih, ki jih poznamo kot prave gobe. Ostalo pa so plesni, kvasovke in druge. Užitnih je okoli 350 vrst pravih gob, v kulinariki pa jih uporabljamo do 60 vrst. V Sloveniji je kar okoli 200 vrst strupenih, od tega pa jih je skoraj 30 smrtno nevarnih, tudi zelena in pahljačasta mušnica. Zarotiramo. Nabiramo vedno le tiste, za katere smo tudi sredi noči 100% prepričani, da vemo, katera goba je. Jeseni pa moramo biti pozorni tudi na zmrzav. Če je goba že zmrznila in se tudi odmrznila, ni več varna. Divji vrt je pravzaprav vse okoli nas, pravi biologinja Andreja Papež-Kristanc, s katero sva se na nabiralniški sprehod odpravili kar v Kranju. No, tole je pa žlezava nedotika. Ena taka posebna rastlina izpod Himalaje, ki pa je zelo invazivna. Tako oreškaste, ne? Nabiralno košaro je spletla sama, iz srobota, ki sva ga prav tako našli praktično takoj. Tole potegneš dol, čim daljšega. Iz drevesa. Evo, tako je dolg. Tako da tlele bo dost. In potem se pač to potegne dol, se takole napoka. Ne, tle na kolencih rado poči, tako da treba malo in se ga olupne. In potem se ta olupljeni poganjk se potem uporablja za pletenje. Tudi aromatične začimbe se najdejo. Korenino navadne sretene so uporabljali, preden so v Slovenijo prišle začimbe iz tujine. Malo jo bom očistila, jaz že voham. To so potem dajali recimo v kakšne likerje ali pa kakšne sladice. To mi je pa... To je tak božični von. Ja, ne? No. Klinčki. Ja, točno bravo. Tudi žir je užitan, če ga pravilno olupimo. Če ga hočemo jesti surovega, moramo to kožico dati dol, ne? Iz njega so včasih stiskali olje.
za Gorenjsko sem dobila podatke, da so to samo v enem letu okrog 40.000 litrov olja stisnili, po drugi svetovni vojni, ko je bilo zelo veliko pomanjkanje maščob. In je pa po kvaliteti nekako primerno z olivnim oljem. Divje rastline pa nam nudijo tudi naravno lekarno. Tinktura iz močvirskega oslada, na primer, deluje podobno kot aspirin. Kot tudi recimo vrbe tako delujejo in v bistvu imamo lahko ob glavobolih, virozah. Tudi navadni oslad ima podobne lastnosti. To so teli listi. Raste pa na suhih travnikih, ki so podobno kot mokrišča ogroženi, saj jih je težje vzdrževati, kositi. S tem pa izginjajo tudi nekatere rastlinske ter posledično živalske vrste. Zgornji travnik kosi samo enkrat letno, pozna košnja in to je idealno za ohranjanje teh vrst, ki so ogrožene, recimo tudi orhideje. Ajdova kaša s 4 pleveli, tudi s trpocem, namaz z navadnim pelinom, panakota s kamilico. Cvetovi topinamburja, ivanščic ali vrtnic. Pleveli so rastline prihodnosti, pravi doktorica Katja Rebolj. Naprimer, tale je zelo zanimiv, to je slezenovec. Slezenovec uporabljamo mlade liste, bi jih lahko še zdajle, konec jeseni, naprimer, bi jih lepo nabrali in dodali solatam. Potem je tukaj, naprimer, škrbinka, ta je že takole od zmrzali, je že malce vijolična, ampak to je rastlina, ki preživi tudi zimo. To se pravi, to bomo veliko nabirali po zimi. In jo uporabljali kot radič, saj je tudi njegova sorodnica. Zopet plevel na vsakem vrtu, to je perzijski jetičnik. Ta je nekoliko grenka, ampak še vedno nekaj vršičkov, naprimer v grahovo juho. V obliki čaja rahlo pomaga oziroma blaži bolezni zgornjih dihal. Aromatične vršičke mrtve koprive prav tako lahko dodajamo k hrani. Trpotec pa takole zopet pogledamo in otrgamo te srednje liste, ki so najmlajši in jih lahko brez težav uporabimo sveže. Pleveli prenesejo tako suše kot poplave. Prav njihove lastnosti, ki smo jih v preteklosti izrinjali iz gojenih rastlin, so tiste, zaradi katerih bodo pomemben vir hrane v času podnebnih sprememb. Res je med pleveli ogromno koristnih, ali zaradi tega, ker so za nas uporabljeni v kulinariki, ker so zdravilni, ali pa zaradi tega mogoče, ker nam sami gnojijo zemljo, ki nam mogoče rahljajo zemljo s svojimi globokimi koreninami. Lucija Oda je gozdarska nadzornica Zavoda za gozdove Slovenije. Prav gozdarski nadzorniki so tisti, ki ozaveščajo in opozarjajo obiskovalce gozdov o pravilih obnašanja v gozdu. Največji problem je nespoštovanje prometnih režimov v gozdu, pravi. Načeloma je dovoljena vožnja z avtomobili, kolesi in motorji po gozdnih cestah, po gozdnih vlakah pa ne. Gozdne vlake so namenjene izključno spravilu lesa, tako da parkiranje niti vožnja nista dovoljena. Problem nastane, ko se ljudje odpravijo nabirat gobe ali kostanj ali kaj drugega in parkirajo na gozdnih vlakah, s tem pa lastniku gozda onemogočijo delo. Slovenija je ena izmed redkih držav, v kateri morajo lastniki pustiti prost dostop do svojih gozdov, morajo pustiti nabiranje gob in drugih dobrin in zaradi tega moramo na nek način izkazati hvaležnost in gozdu in lastniku na način, da spoštujemo omejitve, ki veljajo. Ko zaznajo kršitev, gozdni nadzorniki na osnovi registrske tablice podajo predlog gozdarski inšpekciji za uvedbo prekrškovnega postopka. Tako kot tudi, kadar gre za prevelike količine nabranih gob ali kakšnih drugih plodov in rastlin. Čas, ko so gobe, ko je kostanj, je najbolj obremenjen za gozd. Na dan lahko naberemo največ 2 kg gob, enako velja za kostanj, borovnice in druge plodove, tudi mah. Ko gre za zelnate rastline, naprimer čemaž, pa je omejitev 1 kg. Zaščitene rastline pa je prepovedano nabirati. Če naberemo preveč ali tam, kjer je prepovedano, znašajo kazni med 200 in 400 evri, v hujših primerih oziroma v ponavljanju pa celo do 800 evrov. V obdobju, ko je gob veliko, je tudi kršiteljev veliko. Kaj pa, ko vas vidijo, se ustrašijo? Običajno kar odložijo košaro in grejo brez košare mimo nas.
Uslužbenci Zavoda za gozdove sicer ljudi predvsem opozarjajo in ozaveščajo o tem, kakšna so pravila. Kazni pa pišejo inšpektorji. Letos je inšpekcija za gozdove izdala že 233 odločb o prekršku. Kaj pa ta plastična vrečka tle dela? Na žalost je še vedno zelo pogosto tudi odlaganje smeti. Ljudje odlagajo odpadke vse povsod, najpogosteje gre za biološke odpadke, tisto, kar jim doma dela, kar jim je doma odveč. Na svetovni ravni vsako leto v naravi konča okoli 20 milijonov metričnih ton plastičnih odpadkov. Plastika v naravi se razgrajuje več stoletij, s tem, da pri tem mikroplastika prodira v zemljo in praktično trajno ostaja v našem življenjskem okolju. Plastika je problem, ker je narava ne zna razgraditi oziroma predelati. Znanstveniki, kot je dr. Uroš Novak z Kemijskega inštituta, se zato posvečajo razvoju materialov, ki so naravi prijaznejši. Naredimo različne vrste produktov, kot naprimer folija za živila, ta je iz alg. V okviru projekta Remedies so se na primer lotili problema plastenk v hotelih. Približno 120 milijard na leto se jih porabi in smo razvili šampone brez embalaže za enkratno uporabo. Šampončke v obliki kroglic ovijajo v ovoj iz naravnih polimerov, v tem primeru iz alg. Imamo šampon, kjerkoli tekoči šampon, dodamo zraven tapiokin škrob, da dobimo tako obliko. Namočimo not v raztopino natrija alginata, ta je topen vode, dodamo poljubno barvo in damo v raztopino kalcija klorida in starinske kisline, kar je v bistvu pač milo z kalcijem. In trenutko, če se gledaš bliže, se vidi tale že ovoja. Vse, kar je uporabil, lahko kupimo v trgovini. Naprimer, za 1 litra šampona tekočega, ko kupimo v trgovini, se naredi 300 kroglic, torej 300 umivanj. Zelo dober material so prepoznali tudi pri ostanku od stiskanju soka za izdelavo sadnega usnja. Ko govorimo o naravnih materialih, nikoli ne smemo jemati preveč narave. Zato vedno iščemo neke stranske tokove, kot so pač te odpadki. Težava je v tem, da množična proizvodnja še ni mogoča, saj so viri biomase razpršeni. Ena možnost je grajenje simbioze na lokalnih okoljih. Naredim sok, ostane mi 1 tona tega odpadka, z tega naredim 1 tono usnja, ki ga lahko naprej prodajam oblikovalcem. Njihova mantra je, da ne spreminjajo sestave naravnih polimerov, kar pomeni, da jih narava lahko prepozna in razgradi. To pa ne pomeni, da takšni izdelki doma hitro razpadejo. Ta knjigica je že več kot 4 leta, predstavlja ogromno sejmov in še vedno je v dobrem stanju. Zdaj cenovno približno 36 evrov bi stala kilogram tega usnja. Suknjič pa mini krilo iz ananasovega usnja. Več kot 95% je ananasa. Oziroma ananasovega odpadka, ki nastane pri proizvodnji sokov, kompotov in podobnega, pojasnjuje Mateja Benedetti, priznana slovenska modna kreatorka. Njena oblačila nosijo tudi največje svetovne zvezde, ki je velika zagovornica naravnih materialov. To je v bistvu iz evkaliptusa, tako isto kot moj suknjič, zelo je mehek, prijeten. Evkaliptus je veliko bolj trajnosten kot viskoza, naprimer, katere izdelava je zelo porečna. Ni tako toksična proizvodnja, niso te težke kovine, zraven voda, ko se ga izdeluje, je v zaprtem krogu. To pomeni, da vodo ne odvržejo v reke. Kar pa je veliko bolje tudi za delavce v industriji tovrstnega tekstila. Istočasno pa evkaliptus drevo raste zelo hitro in je iz kontrolirane predelave gozdov, kar pomeni, da skrbijo tudi za samo okolje. Zdaj, če nas je 8 milijard in vsak ima samo en t-shirt v omari, si lahko predstavljamo, kaj to pomeni za okolje in kako to okolje bremeni. Hkrati pa se nam danes ni več potrebno odpovedovati lepoti, udobju ali celo glamurju, če želimo biti trajnostni. Danes je trajnostna moda, bom rekla, estetska, kvalitetna, barvita, kot včasih ni bila. Včasih se spomnimo, je bila trajnostna moda pidžame, ekološki bombaž in to je to. Gre za kakovostne, čiste in za nas in okolje zdrave materiale. V uporabi zdržijo dlje kot navadni, pod vremenskimi vplivi pa se, ko postanejo odpadek, razgradijo hitreje, kot na primer suknjič iz usnja iz oliv. Je pa zelo funkcionalen, sploh ne bi nič opazili, da je dejansko to surovina iz odpadek od industrije olivnega olja. Vendar pa imajo zaenkrat tudi še svojo ceno.
Tak suknič je približno 450 evrov. V gozdu in na travnikih se skriva sodobna kuhinja, divja lekarna in domača kozmetika, vendar nabiralništvo zahteva veliko znanja in odgovornosti. Če bi nek naključni nabiralec šel nabirati, je velika večina, da bi nabral neke grenke, rastline. V povprečju imajo divje rastline 3 do 4-krat več hranil kot gojene, vendar pa ne smemo vseh metati v isti koš. Gre za povprečje. Nekaterem, naprimer, regačica pa izstopa ravno po magneziju, naprimer, ne? Ali pa naprimer rogovilček po železu. Ne? Zeliščarstvo pa ni nadomestek za uradno medicino. Ko zbolimo, moramo k zdravniku in mu tudi povedati, če si kakšne manjše tegobe lajšamo z zdravilnimi zelišči. Je pa seveda pomembno, da tudi zdravnik ve, kaj jemljemo. Ne? In tukaj recimo se mi zdi zelo pomembno, da so se tudi zdravniki začeli izobraževati o zdravilnih rastlinah. Med divjimi rastlinami so tudi strupene. Največkrat slišimo za hude posledice zaradi zastrupitev z jesenskim podleskom. Smrtonosne so tudi nekatere gobe v naših gozdovih, zato se pri nabiranju rastlin in gob ne zanašajmo na spletne aplikacije. Jaz sem v živo to doživel, ko je v bistvu aplikacija smrtno strupeno vrsto označila kot užitno. Če nismo 100% prepričani, jo raje pustimo v gozdu, tudi če smo jo že utrgali. Najboljše je, da jo zataknemo za veje drevesa. Namreč, kaj s tem naredimo? Ne? Povečamo obseg oziroma višino, iz katere goba spušča trosni prah, trose. In tako olajšamo razmnoževanje. V gozdu lahko najdemo in nabiramo marsikaj, vendar vedno z mero, znanjem in spoštovanjem do okolja. Pomembno je vedeti, kaj, kdaj in koliko lahko naberemo in se tega tudi držati. Predvsem pa lahko naravo tudi samo opazujemo in se iz nje učimo, tako kot sodobna znanost. Darove narave moramo uporabljati in ne zlorabljati.